Torej, dobrodošli na prvem predavanju novega letnika Inštituta za delovske študije. Letos se bomo osredotočili na plansko gospodarstvo, centralno planiranje, preteklost, sedanjost in pa tudi prihodnost. Zdaj, zdi se mi, da Rastka Močnika današnjega predavatelja ni treba posebej predstavljati. Njegova tema bo zgodovinski pomen jugoslovanskega socializma. Tako da, profesor Močnik, beseda je vaša. Hvala lepa. Hvala Inštitutu za delovske študije za prijazno povabilo, da imam predavanje. Hvala pa seveda placu za gostoljubnost. Ko sem prihajal sem, sem pomislil, da zadnje čase najboljše univerze se dogajajo v skvotih. Že od Delavsko-pankrske univerze naprej in seveda upam, da bom na nivoju skvoterskih univerz. In to boste seveda vi ugotovili. Govorimo o jugoslovanskem socializmu, kar pomeni, da bomo govorili o tistih procesih v socialistični Jugoslaviji, ki so bili socialistični, kajti v tej družbeni formaciji so potekali tudi drugi procesi, med zlasti seveda tudi kapitalistični procesi. In v postkapitalističnih družbah, kot se tam ne omenjajo, je zmerom to protislovje med kapitalizmom, ki spontano ves čas vznika, zato ker so te družbe vključene v svetovni kapitalistični sistem, in socialističnimi praksami, ki sprožajo socialistične procese, ki pa so odvisne od političnih odločitev in od mobilizacije ljudstva. Kajti, če nimajo podpore ljudstva, seveda ne morejo sprožati socialističnih procesov. Evo za začetek vam pokažem dve sliki. Tole je umetniška upodobitev ustanovitve kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev leta 1918. Takrat mislim, da ni ohranjene fotografije, ampak umetnik je to dobro zadel. Imate same moške na sliki, vsi imajo kravate, bele srajce, nekateri so v vojaških uniformah, vse je v salonu. Stavba, katere se je to zgodilo v Beogradu, še zmerom stoji, to je bil protokol državni, kajti sicer je bil Beograd razbit in je bila to edina stavba, kjer so to ceremonijo naredili. Tukaj ima se pa, kako se dela socialistična država. Zasedanje Avnoja antifašističnega sveta narodne osvoboditve Jugoslavije v Jajcu 29. in 30. novembra 1943. Tukaj sedijo Josip Broz, Josip Widmar, Edvard Kocbek, Moša Pijade. En kominternovski komunist, en liberalni napredni intelektualec, en socialni krščanski socialist in en prekrljeni jugoslovanski komunist. Pluralizem, ne? Ampak na levi fronti. No, tukaj je še ena simpatična fotografija z tega istega zasedanja, ker imate celo partizanko, pa vse starostne stopne, tudi take, kot sem jaz, z lepo brado. Evo, kontekst začetka jugoslovanskega socializma je tale. Kraljevina Jugoslavija, ki je propadla leta 1941, je bila odvisna kapitalistična formacija na periferiji kapitalističnega sistema. Vladajoča birokracija politično eksploatira malo kmetstvo, to je bil glavni vir presežne vrednosti, mali kmetje. Eksploatacija je bila pa politična, ni bila produktivna. To se pravi, ta birokracija je imala rento, ne profit, ker ni bila produktivna, to je parazitski, popolnoma parazitski razred.
nerazvit kapitalistični sektor pod vladavino tujega kapitala in neenaka menjava z središčem kapitalističnega sistema. Jugoslavija, socialistična, kot se je sama imenovala, se pravi, to je bila država z socialističnim projektom, je bila postkapitalistična formacija, mi uporabljamo ta izraz postkapitalistična, da bi povedali, da socializem ni bil realiziran, ni bil uveljavljen, pač pa se je ta država in njeno ljudstvo sta si prizadevala, da bi socializem ustvarila. Torej so, kot sem rekel, potekali socialistični in kapitalistični procesi, pa še tudi drugi, še patriarhalno izkoriščanje v gospodinstvih in tako naprej. Temeljila je na socializiranju družbenega dela, se pravi, ideja, osnovna ideja socializma je, da vi ne socializirate dela šele na trgu, se pravi za nazaj. Kot pravi Marx, poteka privatno delo v proizvodnih enotah, ki so privatna last, kapitalistična last in potem pač tvegate, da proizvedete nekaj, za kar ne veste, ali je družbeno potrebno ali ne, ali je vaše delo sploh družbeno potrebno ali ne, v kolikšni meri je družbeno potrebno ali ne, to se pokaže šele na trgu, za nazaj in zaradi tega osnovnega protislovja družbenega dela, ki je privatno zasluženo v privatni lastnini, prihaja do občasnih kriz v kapitalizmu. Kriz je velik vrst, o tem danes ne bomo govorili, mi jih doživljamo. Te krize, ki jih doživljamo, so kratkoročne krize, 2008 je bila ena, zdaj mogoče bo spet ena, ampak vse znotraj ene dolgoročne krize, ki se je začela sredi 70-ih let 20. stoletja. Ideja socializma je, da vi vnaprej socializirate svoje delo in zato iz tega izhaja ideja plana. Plan naj bi naprej pokazal, naprej ugotovil in določil, katero delo je potrebno in potem ga pač izvršimo. Danes se ne bomo ukvarjali z tem, zakaj planska gospodarstva doživljajo probleme, ravno tako doživljajo krize. Naš namen je pokazati en model, ki je bil, kot boste videli, precej inteligenten in tudi neverjetno uspešen, zlasti do leta 1965, ko so začeli eksperimentirati s tržnim socializmom. No in kontekst tega jugoslovanskega socializma je tudi sedanje stanje, razbitje Jugoslavije, odprava socializma z ljudskim pristankom, pazite, zelo pomembno, in postjugoslovanske državne tvorbe, ki so spet periferne kapitalistične formacije z odvisnim kapitalizmom, lokalna vladajoča skupina je kompradorska birokracija, to se pravi rentniška, parazitska družbena skupina, ki ne proizvaja, ampak jemlje štucungo, to je renta, jemlje presežno vrednost iz svojega položaja, ne zato, ker bi proizvodnjo organizirala. Kompradorska pomen, da služi tujemu kapitalu. Izraz kompradorska buržoazija se pojavlja v revolucionarnem komunističnem gibanju že od 20-ih let naprej v kontekstu vprašanja dekolonizacije in kolonialnih bojev. Protikolonialnih bojov proti evropskemu in ameriškemu imperializmu na začetku 20. stoletja. Kajti v kolonijah obstajajo domače skupine, ki kolaborirajo z imperialističnimi silami, z tujim kapitalom in organizirajo eksploatacijo in izkoriščanje domačega prebivalstva. In to nam vladajo zdaj, to je kompradorska birokracija, se pravi, ti kolaboranti z imperializmom, ki se oslanjajo na državne mehanizme, politične in upravne mehanizme, administrativne. No in ena izmed
ena izmed protislovij je transnacionalni kapital proti domačemu kapitalu. Domači kapital je ponavadi manj uspešen. To so tista področja ali pa podjetja, ki jih imperialistični kapital ne zasede, zato ker ne prinašajo zadosti profita. In zato pač mora ta država, odvisna država, služi dvema gospodarjama, transnacionalnemu kapitalu, kajti mora pa vzdrževati domači odvisni kapital, ki je relativno neuspešen in mu je treba subvencionirati. Ne? Vse to, kar vam govorim, je bilo že davno raziskano. Od 50-ih let 20. stoletja, 1955 pa naprej, so to zlasti raziskovali v Latinski Ameriki. V Latinski Ameriki, kjer so prišle na oblast vlade, ki so se hotele znebiti imperialistične odvisnosti in so pač imele tudi ekonomiste, ki so bili sposobni analizirati situacijo in predlagati načine, kako bi se tega znebili, imperializma evropskega, pa takrat še britanskega, recimo, ne samo imperializma ZDA. In seveda to iz političnih in vojaških razlogov ni uspelo, ker če je kakšna država preveč bila uspešna, se je zgodil državni udar. Konzervativen, reakcionaren državni udar. Zadnja taka špektakularen državni udar je bil Pinochetov udar 1973 proti vladi Združene ljudske fronte, ki je vodil Salvador Allende in Čile se je takrat odločil za socialistično pot in vojska, ki v Čilu nikoli ni naredila državnega udara, ga je takrat naredila in uvedla prvi neoliberalizem, prvo neoliberalistično politiko državno, ki ni bila niti zelo uspešna. Tudi o tem ne bomo danes govorili, ampak hec v tem, da ta neoliberalna politika Pinochetove pučistične vlade ni bila uspešna in na koncu prišli na isti nivo kot druge latinske ameriške države, ki niso imele liberalnega udara. Tako da, Skratka, Jugoslavija je temeljila na antifašistični borbi. Tole je odlomek, ki tamle je faksimile sklepa Avnoja o ustanovitvi demokratične federativne Jugoslavije, takrat se še ni vedel, ali bo kraljevina, ali bo mogoče republika, zato se je imenovala demokratična federativna, vedel se je pa že, oziroma odločili so, da bo federalna, da ne bo unitaristična država, no in tole je citat, skratka, temelji na boju proti okupatorju na osvobodilni vojni. In tole je komentar Borisa Budna. Ljudje in ljudstva nekdanje Jugoslavije se ne združujejo zaradi kakšne etnične bližine ali tradicije, ali niti ne zaradi kakšne perspektive jugoslovanstva, temveč izključno na temelju skupnega boja proti fašizmu. Ta boj in ne nekakšna skupna ali tesna etnična identiteta je tisto, kar jih dela eno jugoslovansko ljudstvo. Druga, socialistična Jugoslavija, je torej čisto emancipacijska in ne identitetna tvorba. To je danes zelo pomembno, ker nas silijo v identitetne tvorbe. To, kar se kot nacionalizem predstavlja, je v resnici identitetna ideologija, ki je izjemno nevarna, ne samo zato, ker je latentno rasistična, po vsakem tog časa to izbruhne, ne? Ampak ker je tudi represivna navznotar, ker vas vse sprašuje, ste dost dobra Slovenka, ste dost dobra Slovenc in seveda niste. Skratka, osvoboditev ljudstva od okupacije in od razredne vladavine, od notranjih vladajočih skupin in od mednarodne podrejenosti, torej antiimperializem in socialistična revolucija. Socializem in antiimperializem sta temelj, kar pomeni socialistično samoupravljanje v Jugoslaviji in na drug strani neuvrščenost. Ne, to je ta, recimo, logika tega sistema. Zdaj, seveda,
Postkapitalistična Jugoslavija je nastala v enem zgodovinskem trenutku, ki je bil posebej ugoden za, za socialistične projekte. Redki so ga izkoristili. In Jugoslavija ga je izkoristila. Sam veste, ko rečete, ko rečem, posebno ugoden trenutek. Ne? Boste rekli, danes pa ni posebno ugoden trenutek. Ne? Je grozen trenutek. Ne? Ampak pogledajte Kitajsko. Ne? V 90-ih letih je začela svoj spon. V času, ki je bil najbolj neugoden za razvoj nerazvite, periferne dežele, ki je bila stoletja v pod udarom evropskega imperializma. In vendar ne, ji je uspelo, zato ker vi sami ustvarite priložnosti. Ne? Sami ustvarite ugodno priložnosti, če jih vidite. Če jih znate videti, vidite jih pa, če imate teorijo, teorijo pa imate, če ne, prisegate na akademsko znanost. Skratka, to je čas vzpona fordističnega, fordističnega načina regulacije, ki je sam že razredni kompromis. Masovna produkcija, masovna potrošnja, masovna produkcija in tako naprej gre na vzgor. Do nekega plafona, ki je plafon kapitalizma. Naprej ne more. Naprej morate narediti socializem, če ga naredite. Ne? To je čas uspešnih antikolonialnih bojev. Osvobajajo se kolonije. To je čas v centru kapitalizma države blaginje in projekta države blaginje. In seveda dežel, ki so na periferiji ali pa po periferiji, kot so socialistične dežele, dežela, kot danes prav Xi Jinping, ne, common prosperity for all. Skupna, skupna blaginja za vse. Ne, to je bil takrat projekt in večina antikapitalističnih bojev je imela socialistični projekt, vključno recimo z Indijo. Skratka, to je tudi član čas razcepa na zahodni imperialistični blok in sovjetski administrativno državno socialističen blok in čas organizacije svetovnega juga. Proti imperializmu, gibanje neuvrščenih, ki je bilo ustanovljeno v Beogradu, vendar na nacionalno-buržoazni platformi, kot pravi zlobno Samir Amin, ne, temeljilo je na nevmešavanju v notranje zadeve dežel, zadosti je bilo, da ste proti imperializmu, niso se sprašovali, ali se doma kapitalizem ali ne. Pardon. Skratka, jugoslovanski socializem je odpravil kapitalistično izkoriščanje delovnih ljudi, proizvodno za profit in buržoazni politični sistem. To, kar imamo danes. Buržoazni parlamentarizem, ki je bil v, pred, v kapitalistični kraljevini Jugoslaviji še bolj dekadenten, kot je ta, ki ga imamo zdaj tukaj. In je uvedel delavsko samoupravljanje v delovnih kolektivih in solidarno upravljanje v družbi. O tem bomo še govorili. Vsi namreč, ko se spomnite Jugoslavije, če imate pozitivno odnos do tega, vidite delavsko samoupravljanje v podjetjih, v delovnih kolektivih. Manj pa ljudje vedo ali pa se spomnijo nečesa drugega, čemu se je takrat v žargonu rekel družbeno upravljanje in to je način, kako upravljati zdravstvo, šolstvo, kulturo, pa tudi penzijske sisteme, invalidsko zavarovanje in tako naprej. In način, ki se je hotel izogniti tako komercializaciji, jasno, ampak tudi etatizaciji teh dejavnosti. O tem bomo na koncu govorili, ker je to izjemno interesanten. In seveda proizvodna je bila namenjena zadovoljevanju potreb, se pravi je bila usmerjena na uporabno vrednost, ne na vrednost, ne na menjalno vrednost. Ne? In seveda socialistični sistem družbenega upravljanja, kot sem že rekel. Tukaj sem pozabil napisati, da je temelj vseh teh dosežkov družbena lastnina. Kaj je družbena lastnina? Družbena lastnina je lastnina vseh in nikogar posebej. Evo. Skratka, produkcijska sredstva
so v prvi fazi socialistične revolucije nacionalizirana. Se pravi, država postane lastnik. To pa se tudi v kapitalizmu. Ne? A veste, britanska vlada je po drugi svetovni vojni nacionalizirala rudnike, recimo. Francoska vlada občasno nacionalizira osnovne dejavnosti, pa jih pa spet privatizira. Nacionalizirajo zdaj banke, zato da jih podprejo, pa jih pa spet razprodajo. Ne? Ampak to je država. Tako je bilo v Sovjetski zvezi in v sovjetskem sistemu. Država je lastnik produkcijskih sredstev in zemlje. Ne? Na Kitajskem še zmeraj zlasti zemlje. Ne? Kar je napredek. Ampak Jugosi ne, so rekli, to pelje v birokratizacijo, to je nevarn, ker dobite bando na vrh, ki bo mislila, da ima pravico upravljati celotno družbo, ne bo vedela pa vsega, tudi če bo imela dobre namere, ne bo stvar delež pripeljala, kar se je videl v Sovjetski zvezi. In so se zato izmislili koncept in prakso družbene lastnine. To je najdlje, kar je človeštvo prišlo do ukinjanja lastnine. Ideja je bila ta, tovarne, zemlja, stroji pripadajo vsem prebivalcem te dežele. Delovni kolektivi, ki delajo s temi produkcijskimi sredstvi, so pa delegirani, da gospodarijo z njimi, kot dober gospodar. V ustavi je pisal, kot dober gospodar. Skratka, ne smejo jih uničati. Nasprotno, po možnosti jih morajo razširjati, ne? Razširjena reprodukcija. To je en velik dosežek. Jaz sem pozneje ugotovil, da ta formula pripada vsem, pa nobenemu posebej, da je to formula uporabil Dante, ko se je zavzemal za italijanski nacionalni jezik. A veste, v njegovem času, Dante to je umrl 1420, tam nekje, ne? Se je zavzemal za združitev Italije in za skupen jezik. Takrat so bili samo lokalni jeziki, pa je rekel, so grdi, ne? To so neki občinski, jih imenuje občinski jeziki, ne? Ampak mi bomo pa naredili lep italijanski jezik, ki bo skupen vsem, pa noben ga last. Posebi. In pa uporabil isto formulo, kot velja za družbeno lastnino, ne? Kar je sjajno. Mislim, Dante je napisal to razpravo v latinščini, ne? V latinščini, ki je slaba latinščina, ki je v resnici ves čas mislil po italijansk, oziroma po florentinsk, ne? Po toskansk. Pa pol prevajal latinščino, pa ne razumete, tudi če sem se učil latinsk, se morate najprej vprašati, kako bi rekel v italijanščini, pa vidite, da je to dobesedno prevedeno na latinščino. Skratka, imate slabo latinščino, je težko dostopen, vse vredno so prevodil vse v italijanščino. Jaz sem bral latinščini, zato, ker se me zanimal original. Ne? Skratka, niti ni dokončal te razprave. Ne? In tudi ni imela nobenega vpliva v njegovem času. Nacionalni jezik italijanski se šele v 16. stoletju začne razvijati. 1520 nekaj, ko Pietro Bembo, ki je bil kardinal, ne, je bil zelo ugledna osebnost, napiše slovnico. Skratka, začetek represija, mi grede. Ne? Skratka, ampak mi ne govorimo o Italiji, govorimo o Jugoslaviji. To je anekdota, to je zanimivo, da gre za ta družbena lastnina, da je to nekaj, kar je utopično bilo v 14. stoletju, kar zadeva jezik, pa je danes samoumevno, pa že mi ne maramo nacionalnega standarda, ki bi radi imeli malo bolj živahen jezik, ne? Smo že onkraj, ne? No in Jugosi so prišli pa na osnovnem terenu lastnine, prisvajanja tega, kar je skupno, ne? Narave, naravnih verov, človeškega dela do iste rešitve, ki seveda je trajala, dokler je trajala. Skratka, lejte, tole dajem nekaj podatkov, da vidite, to so podatki iz leta 51, to se pravi 6 let po vojni.
Poglejte te fascinantne številke. Vedete, to je 39, tik pred drugo svetovno vojno 51. Indeks industrijske proizvodnje je skoraj 500 krat več. In če pogledate, kako je šla industrijska proizvodnja, ki je najbolj naraščala, v Bosni in Hercegovini, pa v Makedoniji, se pravi v deželah, ki so bile nerazvite. Vidite, da je zadi politika razvoja nerazvitih, še najmanj je napredovano najbolj razviti del Slovenije. Ne? In, ampak pogledajte njeno produktivnost, ne? Pa veste, ima 8% prebivalstva, pa 19% industrijskega outputa, ne? Zato, ker je razvita, ne? Vsaj v teh balkanskih razmerah, če tako rečem. Ne? Skratka, vidite zadi eno politiko industrializacije in politiko razvoja nerazvitih področij. Ne, evo, tole je ena lepa fotografija, ki sem jo dajem, zato da vidite, kako se dela socialistična ekonomija, ne, z avtomatom na rami. Ne, to je Boris Kidrič, ki je pač glavni konstruktor jugoslovanskega plansko-tržnega modela. To je Herta Haas, o kateri se verjetno nekaj slišali v anekdotični zgodovini. Tole mislim, da je Edward Kardel, čeprav ni sigur, vidim pa brke pa špegle. Ne? Tole je pa Franjo Ljubej iz Sokola, konstitutivne skupine Osvobodilne fronte. To je del slovenske delegacije, ki se vrača iz drugega zasedanja Avnoja v Slovenijo. To je Brkolič grad, decembra 43. Skratka, specifični jugoslovanski model je kombinacija planiranja in tržnega delovanja. A veste, ko vam govorijo, da je bilo treba uvesti tržno gospodarstvo leta 91 in pozdaje, je to čisti blef. Tržno gospodarstvo obstaja, morate Brodela brati, ne? Kdaj, ne vem, 6. stoletje pred našim štetjem, ne, kdaj, ki se prvi sejmi pojavijo. Skratka, tržno gospodarstvo zmerom je tako rekoč v zadnjih 2000 let konštanta v svetovni zgodovini, vendar je vezano večinoma na malo blagovno proizvodno. Se pravi na tisto proizvodno, ki dela tako majhen profit, da pač enostavno reproducira isto stanje. Ne? Masa seveda pol latifundije, zlasti v Rimskem cesarstvu, kar je en katastrofalen način izkoriščanja in neracionalen način pridelave hrane, ne? To so latifundije, se pravi veleposestva, ki pa omogoča velike dobičke, zaradi česar pol mi lahko občudujemo spomenike zahodne kulture, temple, panteon v Rimu in podobne, ne? Ki so dobri, ne? So dobri. Ampak kot rečeno, vsak spomenik kulture je tudi spomenik barbarstva. Ne? Dobar, skratka, osnovna, zdaj pa prišel malo bolj dolgočasen del. Ta model jugoslovanske kombinacije ima za izhodišče družbeni dohodek. Ta družbeni dohodek, čakaj bom tole, to imam tle napis, narejen. Lejte, jaz se naslanjam na poslednjega marksista v politični ekonomiji, profesorja Viljema Mrharja, ki je izdal eno drobno knjižico Neoliberalistična protireformacija državnega kapitalizma. Njegovo stališče je namreč to, ki ga tukaj citiram, pa ne bom bral. Ideja njegova je ta. V 20. stoletju se je pokazal, da kapitalizem spontano, svobodni trg pa svobodni kapitalizem ne deluje. Kar pomeni, da so institucionalizirali državne posege v gospodarstvo in sicer v središču sistema z socialdemokratskim kompromisom in z državo blaginje
na vzhodu, na periferiji, podperiferiji, pa za državnim socializmom, za planskim državnim gospodarstvom. In obe rešitvi sta prišli do plafona, ko bi bilo treba nekaj novega si izmisliti. Ko se je zaključil fordističen ciklus, ne, je bilo treba preiti na neki, bi bilo treba preiti na neko novo rešitev, takrat je nastopila kriza kapitalizma in neoliberalni udar, ki je po Mrharju kontrareformacija, ne? Ker imate reformacijo v središču kapitalizma z razrednim kompromisom in državo blaginje in na vzhodu imate poskuse socializma, hop, ne? Ko prijete v krizo, imate udar, ki je neoimperializem, neokolonializem in seveda neoliberalizem, v katerem živimo še zdaj. In ta sistem ni zelo učinkovit, ne? Zelo hiter poraja krize in zelo hiter poraja bedo, siromaštvo. Ne? Ampak ima pa seveda na svoji strani policijo, vojsko in državno upravo, žal. Ne? Skratka, kot rečeno, evo takole bo, lejte. Družbeni dohodek je novo proizvedena vrednost. Ves čas govorimo v kapitalističnih kategorijah, govorimo o vrednosti, ker je ta novo proizvedeni proizvod, družbeni, izražen v denarju in se valorizira na nečem, kar je kontroliran trg oziroma kar je planiranje z alokacijo, z umeščanjem vrednosti. Ne? Skratka, mi imamo reartikulacijo kapitalističnih kategorij v socialističnem okolju. Družbeni dohodek, to je novo proizvedena vrednost, se deli na, to je pa zdaj ekonomističen žargon, ne mene krivi za to, na fond neproizvodne potrošnje. To so plače. Ne? Zdaj, to pomeni, da ne gre v proizvodno, da to ni akumulacija. Ne? Ves, to, da delavke in delavci jejo, pa da imajo otroke, ki jih je tudi treba prehraniti, seveda ni neproduktivno. Je pa neproizvodno v tem tehničnem pomenu, da ne gre nazaj v proizvodno, da se s tem ne kupujejo surovine, ne obnavljajo stroji, ne plačujejo energije in tako naprej. Potem imamo akumulacijo, To je proizvodna potrošnja, tista, ki gre nazaj v proizvodno ali pa celo v razširjeno proizvodno. Kupimo nove stroje in razširjeno proizvodno. In družbene fonde, to je pa Kidričeva oziroma jugoslovanska inovacija. Ti zgor je Keynes. A veste, Keynes je, malo bo je jedel, malo bomo stroje kupovali, pa malo bo država ceste delala, da bomo brezposelne zaposlila. Ne? To je Keynes. Ne? Pa gre, ne? Nekaj časa. Ker delavci so plačani in delavke, kupujejo, to omogoča proizvodno in vsi so srečni do leta 1975. Ne? To je pa konc. Jugoslovanski model vpelje poleg tega plače pa produkcija, akumulacija, čeprav socialistična akumulacija, vpelje fonde. Ta beseda je grda, fond pomeni sklad po slovenski, ampak oni so govorili o fondih. In fondi so tista vrednost, ki je namenjena po en stran zagotavljanju splošnih pogojev produkcije, kot na primer infrastruktura, mostovi, ceste, melioracije, zemljišč, vse veste, ne? Pont et chaussée, je rekel Napoleon. Ne? Mostovi in jarki in nasipi. Zagotavljanje družbenega standarda, se pravi zdravstvo, šolstvo, kultura, znanost, zavarovalnje, penzije, socialno skrbstvo. Skratka, to, kar je družbena reprodukcija v celoti in dviganje družbenega standarda. To so dali zraven. Kaj to pomeni? Da je holističen pristop, ker pri Keynesu ima se tako individualni
pristopa. Veste, individualni kapitali investirajo, individualni potrošniki dobivajo plače in trošijo. To je tipičen buržuazen pogled. Gleda na individualnost. Ali individualni kapital, se pravi posamezno podjetje, tovarna, ali pa individualni potrošnik in potrošnica, delavc in delavka, te pa gledajo družbo v celoti. Mi pravi, ne bomo mi plačevali zdravstvo individualno, ker je to kaos, mislim, to vidimo danes, ne? Ker je to kaos in neracionalna poraba. Ne? A veste, to mi je Hanžek govoril, Hanžek se je ukvarjal s sociologijo zdravstva, ne? Da imajo v Združenih državah Amerike imajo največjo potrošnjo, 15% bruto domačega proizvoda je takrat šlo za zdravstvo. Ne? Imajo pa najslabše organizirano javno zdravstvo in ne vem, milijone ljudi, ki so zunaj sistema. Ne? Ok, skratka, gledajo holistično, kot bi rekel, ne? Celotno družbo in upeljajo te fonde. In družbeni proizvod je torej P, plače, akumulacija in fondi. No in, gledajte, to sem jaz sklede narisil kar takole, ne? Imate družbeni dohodek, to je novo proizvedena vrednost. Novo proizvedena vrednost, torej družbeni dohodek se deli na potrebni proizvod, to je Marksov, a veste, Marksova dikcija, Marks prav, potrebno delo je tisto delo, kjer delavc dela za svojo mezdo, ne? Vse drugi pa presežno dela, kot dela za lastnika kapitala ali lastnika kapitala. Tukaj imate pa potrebni proizvod, se pravi neproizvodna potrošnja, plače, pa imamo pa presežni proizvod, s katerim plansko razpolagamo. In sicer je to akumulacija, proizvodna potrošnja, družbeni fondi, to je pa splošna in skupna neproizvodna potrošnja. Ta splošna in skupna je žargon iz tistega časa, splošna je so ceste, železnice in tako naprej, skupna so pa stanovanjske gradnje, recimo. Pa se tu stanovanjska gradnja spada v nekomercialne in neetatizirane dejavnosti v Jugoslaviji. No in potem se mi lahko igramo s temi formulcami. V glavnem je interesantno to, da lahko veste, družbeni dohodek izrazimo samo s plačami, ne? Veste, ker je družbeni dohodek je plača plus P krat X, plače krat X, X je stopna akumulacije in fondov. To določa na začetku država. Ne? In na koncu lahko pokažemo, koliko je delež plač v celotnem dohodku, to je plače, so dohodek deljeno za ena plus akumulacijska stopnja, oziroma stopnja akumulacije in kapitala. In država na ta način s proporci, pa se ne direktno, ne reče, vi morate proizvesti 500 krožnikov ali pa 500 tisoč krožnikov, da jih bomo ven zadali, ne? Ampak reče, toliko in toliko morate dati nazaj v produkcijski proces kot akumulacijo, toliko in toliko gre pa v fonde. In bolj prav v ta fond toliko, v ta fond toliko in vi lahko plansko manevrirate z novo proizvedeno vrednostjo, da dvigate družbeni standard in individualni standard gospodinstva, družin. In bistvo je, da v takem sistemu je motiv gospodarjenja dohodek delavk in delavcev, ne pa profit. In delavke in delavci so motivirani, da ustvarjajo čim več novega produkta, ker se s tem tudi njihove plače dvigajo, dviga se pa tudi njihov družbeni standard, skratka otroška, igrišča, vrtci, šole, kultura, kulturni domovi in tako naprej. In vam bom dal potle tale PowerPoint, ker ne bomo šli zdaj, kaj je primerjava Keynesa in Kidriča, prosto po Mrharju sem to jaz malo tako narisil schematično, ampak bazično je tole, lejte, da država tudi določ del presežka, ki pripada delovnim kolektivom in s katerim delovni kolektivi svobodno razpolagajo. Imajo lahko svoj stanovanjski fond, sindikalne počitniške domove, tovarniške menze, širjenje dejavnosti in tako naprej. In
tendenca po v jugoslovanskem socializmu je, da se odločanje vse bolj prenaša navzdol in to ne samo na delovne kolektive, ampak tudi na teritorialne enote, se pravi na državne enote, kot so občine, republike ali pa federacija. In samo upravne interesne skupnosti, ki jih upeljajo za ustavo 1974, odpravljajo fonde, oziroma fonde ostanejo kot fond za nerazvite, federalni fond za nerazvite, sklad za nerazvite in tako naprej, samo nekateri, drugač pa samo upravne interesne skupnosti nadomestijo fonde, kar pomeni, da neposredno izvajalci in koristniki, uporabniki sklepajo, kako se bo rešval neko vprašanje. Če smo preprosti, primer, vrtec. Vrtec je občinska ustanova. Kar pomeni, da bo občina pa svet staršev ali pa četrtnih skupnosti delegirala predstavnike kot uporabnike vrtčevskih uslug. Na drugi strani so vzgojiteljice, direktorce, vzgojitelji iz vrtcev, pedagogi, psihologi, ne vem kaj, ki so izvrševalci vrtčevske sluge in naredijo samo upravno interesno skupnost v občini, kjer oba domova, uporabniki in izvajalci, enakopravno odločata in se morajo dogovoriti, stvar zahteva konsens. Ne? Zato sem jaz, dokaj je ta sistem trajil, mislil, da je zelo konservativen. A veste, kaj je konsens, ne? Je konservativen princip. Ne? Kot veste, veto Poloniam perdidit. Ne? Veto je uničil Poljsko kraljevino, ker je sejem, ki je bil sestavljen iz plemičev, moral doseči soglasje. Vsak plemič je lahko dal veto. Ne? In to je seveda uničil država. No, ampak zato sem jaz mislil, da je to konservativno. Sam mislim, da smo svetlobna leta daleč od tega konservativnega sistema. Ne? Skratka, se zmenijo in rečejo, ja, ne? Naša občina se je razširila, veliko novih družin se je priselil, imamo veliko otrok, vrtec je treba povečati. Ali pa je treba zgraditi nov vrtec. Ne? In če boste otroke vozili v ljubljanske vrtce, boste na nekaterih videli tablo, kjer piše, ta vrtec je bil zgrajen se samo prispevkom leta 1977. In ta mreža vrtcev je trajala še ne vem, do nedavno je bila to, ta samopravna socialistična mreža. Skratka, fondi preidejo v samopravljanje interesne skupnosti, bom potem pokazal še malo schem, hkrati pa samopravljanje interesne skupnosti, predtem pa država, ne, pokrivajo tudi tisti del reprodukcije, ki ga je tradicionalno zagotavljalo neplačano delo v gospodinstvu. Ne, se pravi, odpravljajo patriarhalno eksploatacijo, ki je v glavnem, katere žrtve so v glavnem ženske, pa tudi mladina. Ne? Skratka, ampak imate vi odpravljanje patriarhalnega izkoriščanja na ravni družbenega sistema. Ne s tem demoralizirate, ker liberalce ni lepo. Seveda ni lepo. Ne? Ampak, a veste, če ni vrtca, mora biti otroc doma, pa imate pa babico ali pa mamo, če je brez poslega. Ne? Ne, detki so bolj švok. Ne? Skratka, tukaj je pa sistemska rešitev. Ne? In to je dolgoročna in resnična rešitev. In tole je potrditev moje trditve, da se prenaša na vzdol. Lejte, odstotek družbenega proizvoda, s katerim upravljajo delovni kolektivi pa država. Leta 52 imate 30 proti 70, ne? To je še državni socializem. Leta 76 do 81 se skoraj obrne. A vidite, imate pa 68 proti 32, skratka, skoraj ne, hiatus, inverzno, se obrne situacija. Pol pa leta 84 se pa trend obrne. A vidite, država začenja spet stegvati svoje roke. Zakaj? Ker mora plačevati dolg. Ker Mednarodni monetarni fond
to zahteva, svetovna banka. Ne? Skratka, se to obrne in to je pred začetek konca, ne? 80. leta. In lejte, to je pa stopna rasti družbenega proizvoda. Družbeni proizvod je približno isto kot bruto domači proizvod v sedanjih statistikah, s tem, da je to 95% bruto domačega proizvoda, je bolj realistična, ne? Ker pri bruto, a veste, če vi nakažete svojemu prijatelju ali pa prijateljci 50 evrov iz enega računa na drug, se to šteje, kot da ste vi proizvedli 50 evrov, čeprav je gre iz enega žepa v drug. Ne? No, skratka, družbeni proizvod je malo bolj realističen, ampak če gledate skozi čas, če gledate trende, potem tudi te statistične pomote niso tako pomembne, ker mi gledamo trend, konfiguracijo. In vidite, lejte, iz 53 do 65 imate najvišji vzpon. A veste, to je rast od leta 53 do 65. Imate 8,1. A veste, posamezna leta so bile prav kitajski, ker številka 8,1 je kar dobra. Ne? Potem pa, a veste, lejte, leta 66 do 75 zadeva pade. Nekaj nekaj pade. Zakaj? Gospodarska reforma, tržni socializem, prelomna točka. Liberalci pridejo na oblast, ne? Za nekaj časa in se začnejo povečevati družbene razlike, se začnejo povečevati razlike med severom in jugom in delavski upori, stavke in padec družbene produktivnosti. Ne? In pojde dol. Ne? Potem vidite, kako zadeva gre dol, ampak ne, bilanca je še zmeraj kar v redu. Ne? Bilanca od 48 do 85 je še zmeraj kar solidna. Indeksi produktivnosti dela vam kažejo isto. Vete, to je produktivnost, koliko je narasla v 10 letih od 55 na 65, ne? Ba se so 83, ne? Potem začne padati, ne? In pada in zelo pade, ne? Na konc. Skratka, imate isto prelomno točko eksperimentiranje s tržnim socializmom, ki ga seveda ukinejo leta 73, približno 74, ampak rešitev, ne najdejo rešitve. In pasne, zakaj nastopi kriza v Jugoslaviji? Ne samo zato, ker ne najdejo rešitve, ki bi bila spet spretna kombinacija plana in trga, ampak zato, ker celotni svetovni sistem takrat pride v krizo, 75, ne? Vse socialistične države so takrat v škripcu, imperialistični zahod najde rešitev v neoliberalizmu, te pa ne. Ti pa potem eksperimentirajo sem pa kaj, so kardeljeve rešitve so v resnici v načelju kar dobre, ne? Samo ne funkcionira. Kaj ti? Zadeva postane spet birokratska. Kaj ima se trg, pa ima se birokracijo, pa državne rigidno pravno regulacijo in tako naprej. Skratka, ampak, kot rečeno, ta model, ki je tako bi dovan Kidričo, se je kolektivno delo, ne? Ta prvi jugoslovanski model plansko-tržnega gospodarstva je bil očitno zelo uspešen. No in zdaj seveda problem je državna birokracija. To je problem vseh komunističnih revolucij. Ne? Je to seveda tudi problem vsake države, ker je država birokratska tvorba, ne? Oziroma administrativna tvorba, ki teži k birokratizaciji. Ampak birokratizacija še ni hudo. Najhujša je vladavina birokracije. In do tega pride v realsocialističnih deželah, v deželah zgodovinskih socializmov ali v deželah zgodovinskih postkapitalizmov. In za najboljšo teorijo socialistične birokracije vam priporočam besedilo Marka Kržana, spremno besedo
knjigi Katarine Samari, Komunizem v gibanju, zgodovinski pomen jugoslovanskega samoupravljanja. Berte najprej spremno besedo, ker je zgoščen prikaz tez iz te knjige, ki jo seveda priporočam, ne? Hkrati gre pa malo naprej. In ravno na teoriji birokracije, ki je stvar, o kateri se zelo razpravlja, in ta rešitev, ki ima Kržan, je genialna, ne? Je genialna, zato ker prav v socializmu, ali pa postkapitalizmu nastopi državna birokracija, ki ni pod kontrolo nobenega vladajočega razreda. A veste, državna birokracija se začne razvijati z moderno državo nekje v 16. stoletju, ne? Z absolutno monarhijo, ki je v resnici administrativna monarhija. Ko začnejo prodajati plemiške naslove pa administrativne službe, ne? Ne? In to pač gradijo, Francija je paradigma, ne? Mogočno administrativno državo, ki je začetek moderne države. Ampak ta birokracija ne more podivjati, ker ima vladajoči razred. In v kapitalizmu je vladajoči razred kapitalističen in kontrolira svojo birokracijo. Pol pa se buržoazija v revoluciji odprav, ostala je pa država in njena birokracija. Ne? In ni več kontrole, ne? Niti v razrednih interesih. Hkrati je pa reprodukcijski princip. Procesi reprodukcije birokracije niso procesi reprodukcije celotne družbe. Ne kapitalistične, ne postkapitalistične. A veste, reprodukcija celotne družbe se dogaja na način kombinacije plana in trga po tem modelu, ki sem ga nakratko predstavil. Ne? Z fondi, akumulacijo, plačami. Birokracija se pa reproducira skozi partijsko disciplino. Ne? In lojalnost in hierarhične odnose in prilizovanju nadrejenim, ne, z biciklizmom, kot je rekel Kidrič isti. Ne, rekel, to so biciklisti, ne, sklanjajo se navzgor, navzdol pa pritiskajo. Ne. In skratka, ne, zato tudi dobite čistke, ne, pa izključitve, pa vsa ta sranja, ki so ga v času stalinizma prignali do grozljivo grotesknih razširjeno, ne? Ampak to je način reprodukcije državne birokracije, če nima kontrole v vladajočem razredu. Vladajoči razred je proletariat, ne? Pa jebi ga, ne? Birokracija trdi, da je ona predstavnik delavstva. Ne? Pa poskrbi, ne? Če delavce začnejo upirati, pošne policijo najne. Ne? Saj v tem najhujšem birokraciji. Ne, v Jugoslaviji ne. A veste, v Jugoslaviji je bilo drugač. Mirca Jovanov, ki je bil eden izmed raziskovalcev štrajkov v socializmu, je rekel, v Jugoslaviji se štrajka na malo in uspešno. Kaj to pomeni? Zmerom se je štrajkal v podjetjih. Nikoli se štrajkaški val ni razširil. Ne? Eden izmed poznejših demosovcev, se pravi antikomunistov, Janez Jerovšek, ki je bil pa čisto soliden sociolog, je izračunal, da če bi vse tekstilne delavke hkrati začele v Sloveniji stavkati, država ne bi mogla izpolniti njihovih zahtev. Ne? Pa imeli revolucijo znotraj socializma. Ne? Ne? Ampak se to ni zgodilo. Zakaj? Ker so podjetja delovala kot tržne enote. Ne? In je bil delovski razred fragmentiran na posamezne produkcijske enote, na delovne kolektive, recimo, ki pa so podjetje je kapitalistična kategorija. Ne? In so zato strajkali proti svojemu menedžmentu. Ne? In potem je seveda vsa birokracija stekla skupaj, občinska pa republiška in se je ustrašila, ne, ker so verjeli v proletariat, ker so sami prišli na oblast s proletarsko revolucijo. Ne, in so najdeli način, kako se pač te konkretne stavkovne zahteve izpolni. Ker so bezmerom konkretne stavkovne zahteve, morajo biti konkretne, ne, in jim pol daste tiste boljše delovne pogoje, boljše plače in tako naprej, hop, in ni več
in ni več upora delavskega. Ne? In skratka, nastane tale situacija, lejte, zdaj bom svet malo preskočil. Tole je Charles Bethlehem, ki je začel kot Althusserjan, skončil pa kot maoist, je bil pa zelo dober ekonomist, piše pa težko. Imate v francoščini in v angleščini njegovo delo, se dobi na netu, lahko nekje snamete piratsko. Piše malo težaško. A veste, vsi Althusserjanci pišejo težaško. Ampak to spet ni tema. Skratka, lejte, odnosi so tele, le, jaz sem jih tlele narisal, schematiziral. Bethlehem loči dva tipa odnosov do produkcijskih sredstev. In to je njegov teoretski donesek. A veste, Marx prav, osnova kapitalizma je razlastitev neposrednega proizvajalca, je ločitev neposrednega proizvajalca od produkcijskih sredstev. Ne? On mora skleniti izkoriščevalski odnos, mezni odnos, da bi preživel. Ali pa ona. Ne? Ampak to pojasnuje kapitalizem. Ampak v kapitalizmu se dva odnosa v tej ločitvi neposrednega proizvajalca ali proizvajalke od produkcijskih sredstev križata oziroma sta spojena. Kaj ti? Tlačan ravno tako proizvaja presežno vrednost za zemljiškega gospoda pa za cerkev, ne? Pa za kralja mogoče celo včas, ne? Ima razne dajatve, ki jih more, ki se mu odtujujejo, ki jih mora dajati. Ampak on gre na polje takrat, ko on misli, da je treba. On ima dostop do produkcijskih sredstev, čeprav mu odtujujejo proizvod, produkt. Kar pomeni, da imamo dva odnosa. En je sposobnost zagnati produkcijska sredstva. Tlačan je to sposoben, recimo. Ne? Pa tudi v zgodnih fazah kapitalizma, v založništvu. Ne? A veste, kaj je založništvo? Putting-out sistem, ali nekaj tazga se imenuje. A je tako, če smo se gledali. Zdaj berete marksizem v angleščini. Skratka, to je ti sistem, ki imate kmečke družine, ki po zim nimajo dela na polju. Trgovci pa s tekstilom krošnjarijo in ga prodajajo. In trgovci prinese material. Kmetje imajo statve doma ali pa vsaj kolovrate in čez zimo proizvajajo tekstil. Potem pa pride trgovec nazaj pa pobere produkt pa jim nekaj plača. Ne, to je založništvo, ker on založi surovino, medtem ko delovni proces organizira družina sama. Ne, mi grede, to ima se danes tudi v malih in srednjih podjetjih. Veste, mala in srednja podjetja, ki so veliki, veliki hit in ljubljenček Evropske unije in to ni naključje, so zmerom podizvajalci nekega velčega ali pa transnacionalnega podjetja ali pa prodajajo svoje izdelke nekemu monopolistu in nobenemu drugemu, ne? Skratka, jih ima v šapi. Temu se reče monopsonski odnos. On je monopson, ker če imate monopol nad kupovanjem, ste monopsonist. Ne? Da vas ne bojo prestrašili učeni izrazi. Ne? Družinska podjetja so spet aktualna, ker zlasti na periferiji ali pol periferiji, kot smo mi, ker omogočajo presežno eksploatacijo delovne sile. A veste, delavc bo pač delal za svojo mezdo, če mu bo rekel direktor, zdaj moraš pa čez vikend delati, enkrat bo mogoče popustil, dvakrat tudi, pol bo pa rekel, bom še jaz na sindikat, pa tole ne bomo več delali. Ne? Če pa reče oče, pater familija, otroc, ne gremo v disko, gremo štancati lončke za kozmetično industrijo, ne? Bojo pa otroc delali, ne? Ker je cela patriarhalna tradicija na njih. Ne glede na to, da oni živijo od tega in da v resnici nimajo izhoda. Ne?
Ne, to so mala in srednja podjetja, veliki hit sedanje evropske in tudi naše domače politike. Super eksploatacija. Sam koncept je izdelal Rui Mauro Marini v 70-ih letih. A veste, to so bili latinski, on je bil brazilski ekonomist. To so bili ekonomisti, ki so bili na razrednih pozicijah. Ki je prišla generalska vlada, so bežali, so šli v ilegalo, so šli v Meksiko. To so bili resni ljudje in njegova knjiga Dialektika nerazvitosti je bila prevedena v angleščino lanskega novembra in šla. Skratka, pa veste, koliko 60 let je trajal, da se je prevedlo v angleščino, v jugoslovanskem reviji Marksizem v svetu so pa odlomki izšli v poznih 70-ih, zgodnih 80-ih letih. Skratka, vsa teorija je bila Jugoslaviji prevedena. Kučan je bil v redakciji Marksizma v svetu. In hudiči so vseeno vrgli proč socializem. Ne? To je pač posest. Lastnina je pa v ekonomskem pomenu. Je pa posez produkcijskih sredstev, ki jih tlačan ni lastnik svojega pluga, ne? Ker je zemljiški gospod po božji milosti lastnik tega. V resnici niti zemljiški gospod ni kralj, monarh, suveren. Ne? Zemljiški gospod je samo vazal, ki ima uporabo svojega fevda, dokler vojno službo opravlja pri svojem grand seigneurju. In v državnem socializmu, v državno-administrativnem modelu, v celotnem družbenem produkcijskem procesu ima politična birokracija tako posest, odloča o tem, kaj se bo proizvajalo, da in koliko, kot lastnino, ker si prisvaja presežni proizvod in določa tako mezde, kot kam se bo, kako se bo razpodelil novo proizvedeni proizvod. Ne? Na ravni produkcijske enote so pa direktorji v podjetjih tisti, ki imajo sposobnost zagnati produkcijske sredstva, se pravi posest. Jaz sem pravil tudi ekonomska birokracija, ker v državnem socializmu so počela posebna vrsta birokratov oni. Ne? Medtem, ko se glede prisvajanja in organizacije delovnega procesa so pa v konfliktu s politično birokracijo. In imate ta latenten konflikt med managementom, med ekonomsko birokracijo in politično birokracijo. In pa ste, Bog razvaril, ko pride do koalicije. Ne? To se je pa zgodilo v 80-ih letih v Jugoslaviji. Ne? In bistveno je tole, ne? Neposredni proizvajalci in proizvajalke so zunaj tega sistema lastnine in posesti. V Jugoslaviji je bilo drugače. Ne bilo pa takole, ne? Da se samo upravljanje, delovni kolektivi imajo sposobnost zagnati delovna sredstva, lahko ustavljajo produkcijo, če jim kaj ni všeč. Se pa kregajo z managementom okolj lastnine, kdo si bo prisvajal, ne? In management, zdaj, veste, to redki raziskujejo. Ne, jaz sem v času, ko je to trajal, rekel, se menedžeri vržejo delovskemu svetu en kup številk, ki jih pač ljudje ne znajo brati, ker se niso hodili na ekonomsko fakulteto, potem pa oni razložijo te številke in povejo, da je tista rešitev, ki jo oni predlagajo, najboljša ali pa celo edina. Ne? Ampak ni bilo tako. Le v centrih je eden od redkih zgodovinarjev, ki to raziskuje, ki ne raziskuje politične zgodovine socializmu v smislu, kdaj so koga iz partije vrgli, pa kdaj so kakšni disidenti, kakšno oslarijo zakuhali, ampak je šel gledat to in prav, direktori so se bali delovskih svetov, je bila kontrola, ne? In ima se tukaj konflikt, ki je antagonizem, ki je kapitalistični med delavstvom in managementom znotraj
posamezne produkcijske enote, se pravi firme, se pravi delovskega kolektiva, ne podjetja, tako imenovanega. Na nivoju celotnega družbenega procesa ima pa politična birokracija, birokracija oblast, oboje, posesni lastnino in seveda je z managementom v podobnem konfliktu kot v državnem kapitalizmu. Lejte, klema ste obe, je tako bolj na mečkem narejene, a vidite, sem kar ponosen na te skleme. Tukaj konflikt med delovnimi kolektivi in politično birokracijo je pa specifično socialističen. Ga ni drgod. Imate antagonistično socialistično protislovje, imate antagonistično kapitalistično protislovje, delovni kolektiv management in imate neantagonistično protislovje med dvema frakcijama vladajoče birokracije, ekonomsko in, in politično. Evo. Skratka, lejte, ker je pa resnic politična moč odtujena neposrednim proizvajalkam in proizvajalcem in prebivalstvom nasploh, se zgodovina dogaja skozi konflikte med frakcijami vladajoče skupine, vladajoče birokracije, managementa in politične birokracije, ekonomske birokracije in politične birokracije. Leta 1965 je ta tržna socialistična reforma, ki sem jo že omenil, to je zmaga managementa, menedžerskega sloja nad politično birokracijo. Leta 1974 nova ustava, imate kompromis, bazično zmaga politične birokracije nad managementom, pa tudi nad delovnimi množicami. Leta v 80-ih letih se pa zgodi kompromis, koalicija ekonomske in politične birokracije, ki pritegneta kot agitpropovski, propagandni agent, kot propagandna agenda ideološko birokracijo, se pravi kulturnike, akademike, profesorje, žurnaliste, novinarke in novinarje, da začnejo z liberalno-nacionalistično propagando. Ne? Dobite skupinsko koalicijo ali pa kompromis na nivoju vladajoče grupe, ki je že organizirana po federalnih republikah, ne pa, in ni sposobna več ponuditi koncepta za celotno Jugoslavijo. Ker so liberalci, ker so vsi že liberalci v 80-ih letih, so nujno tudi nacionalisti in razbijajo federalno socialistično državo. Ker so objektivni, neposredni kapitalski interesi republik različni, ker so republike različno razvite, ker imate sever-jug, ker imate nektere, ki so, kot je Bosna, ki imajo to prekletstvo, da imajo naravna bogatstva, to je najslabše, se nam lahko zgodi v imperialistični ureditvi, ne? In imate razvito industrijo v Sloveniji. Ne? In skratka, ker, ne gre, ker so pod pritiskom objektivne zgodovinske situacije niso sposobni narediti političnega projekta, ki bi šel čez. Morajo razbiti državo, ne? Jo samo umeno razvijajo in se povežajo s antikomunističnimi silami. Mislim, ne? Ljudje, ki so bili še do nedavna uradno komunisti. No, zdaj pa sam še tole vam pokažem. To je pa slovita samoupravna interesna skupnost. Ne? Sestavljate jo dve vrsti delegatov, delegati uporabnikov in delegati izvajalcev. Odločajo enakopravno, se pravi, vsaka delegacija mora dobiti, predlog mora dobiti večino v vsaki delegaciji, da bo sprejet. In na univerzi, ne, nekateri, ali pa večina ste študentki in študenti, na univerzi je bil je bil senat oziroma univerzitetni svet sestavljen podobno, vendar tripartitno, ker so bili uporabniki, predstavniki republike, ki jih je Socialistična zveza delovnega ljudstva imenovala, predstavniki izvajalcev, to so učitelji pa tudi administrativno osebje,
ampak v glavnem so bili profesori, ne? In študenti. In študenti so bili tretja delegacija, ki je imela pravico veta. Dost je to nezamisljivo. No, jaz sem postal prorektor leta 85, 86, ker me je študentska delegacija predlagala. Ne? Skratka, se pa nisem, ker bi zelo uspešen v resečevanju programa, iz več razlogov. En je bil ta, da je takoj zatem razpadla študentska organizacija, notranji puč je odpravil tiste, ki so mene pripeljali na prorektorsko mesto, ne? Pa nisem imel opore, poma se pa, veste, univerza je mogočna birokratska struktura, kakorkoli jo gledate. Ne? Študentarija je odveč. Univerza bi delovala tudi brez študentarije. Ne? Mogoče bi bilo vse bolj zadovoljni. No, skratka, ampak, pase, to je bil veto, to je bila pravica delegacije, da da veto. Blazna ne, moč. Hrati so imeli pa delegati, točka ena, vezan mandat. Nime njihova baza, se pravi vrtec, ne, ali pa šola, rekla, takole morate glasvet, ta predlog je dober ali pa ni dober, ali pa ga je treba izboljšati, tole morate predlagati. In niso smeli jeti čez svoj vezani mandat. A veste, danes imamo mi v parlament, ki je temelji na rusojevski fikciji. Poslanci se odločajo po svoji vesti. Ne? Ideja je podobna plinskemu zakonu. Če berete družbeno pogodbo, kontra sociale od Rousseauja, boste videli, da reče, vsak posameznik ima svoje male glupe interese, ampak če damo vse skupaj in vsak glasuje po svojem malem glupem interesu, bo izšla iz tega skupna volja. Volonté general. Splošna volja. Ampak paste, prepovedano je, da bi se te individi med seboj združevali v klike. Stranke so hudič, ker potem prevaga en poseben interes nad splošno voljo. Ne, in idealno bi bilo, če med sabo ne komunicirajo. Ne. Pa imamo pa seveda še eno lepo, da imate trmoglave posameznike, ne? Te je pa dovoljeno prisiliti, da spoštujejo splošno voljo. Skratka, imate najhujšega demokrata, individualista v zgodovini buržoazne Evrope, ki zagovarja državni teror. Ne, to so paradoksi. To, na tem sranjem temelji buržoazni parlamentarizem, ne? S tem, da dela, ne, ker poslanci glasujejo po svoji vesti. Evo, no in jaz mislim, da je to zelo dobra rešitev, ker hkrati onemogoča komercializacijo, jasno, razbija pa tudi možnost etatizacije. A veste, vrtec nima z državo nič, to je občinska zadeva, to so starši, to so otroci, to so vzgojiteljce, ne? Pa pol župan v občini, je ok, ne? Nekdo mora biti tam šef. Ne, in potem se mora zmeniti in se zmero govorijo o konkretnih zadevah, ne, in rešujejo konkretne zadeve v horizontu splošnega interesa, ki je pa že vnaprej zadan v organizaciji, je objektiviran v aparatu. Evo, mislim, da sem s tem končal, tako je, in se vam zahvaljujem za pozornost in odpiramo debato. Hvala. Vsake da delež ima pravico predlagati stanovalce.
Lejte, moj odgovor bo razlika med evropskim obravnavanjem razrednih sovražnikov in kitajskim. Vsi ste, marsikdo je mogoče gledal zadnjega kitajskega cesarja, tak hollywoodski špektakel, ne? Skratka, zadnji kitajski cesar Pu Ji je bil kolaborant. Sodeloval je z, bil je kvizling, ne? Sodeloval je z japonsko okupacijo in bil šef kvizlinške države Manđurije. Japonska okupacija je bila neverjetno surova. Skratka, komunisti so zmagali v revoluciji in so ga seveda zajeli, ne? V Evropi so jih počeli, ne? Če so imeli srečo, so jim priredili en sodni proces, kjer so jim dokazali, da so narodni izdajalci, pa so jih počeli. Kitajci so ga poslali na prevzgojo. Ne? In je bil na prevzgoji, je bral malo v misli verjetno, je bral mogoče o protislovju, pomembni, ki ga priporočam, filozofski esej, ne? O reševanju protislovju v naročju ljudstva. Ne? In na koncu je prišel ven, prevzgojen in je postal, kaj je postal, vrtnar. Ne? Verjetno je tudi Voltera bral vmes. Ne? To je moj odgovor na Goli otok. Zalivajte svoj vrtiček. Ja. Pazite, na Golem otoku je umrl tovariš Košir, ki je prevedel 18. primer. Že pred vojno. Tako da... Najvišja raven, na kateri je delovala samopravna interesna skupnost, je bila republika, ker so bile te dejavnosti v kompetenci republik. In je bilo tako, da vrtci pa osnovne šole so bile občinske delovne organizacije, univerze, pa mislim, da tudi gimnazije so bile pa republiške. In je univerzitetni sistem je urejala republiška izobraževalna skupnost. Potem so imeli pa republiško samopravno interesno skupnost za kulturo, ki je urejala nacionalne muzeje, galerije in tako naprej. Ljubljanska kulturna skupnost je pa ljubljanske te ustanove kulturne urejala. Ne? Jožef Vogrinc je bil prednje postal profesor na univerzi, tajnik ljubljanske kulturne skupnosti. Ne? Tako da najvišja je bila republika, federalna republika, najvišja enota. Z relativno podobno tematiko. V bistvu, kar izobraževanjem je mogoče zanimivo, da če imamo samo upravne interesne skupnosti leta 1974, je v bistvu temeljna izobraževalna skupnost nastala že leta 1967, po spremembi najprej zvezne, potem republiške zakonodaje o financiranju izobraževalnih ustanov. In po tistem prvotnem planu bi naj dejansko padle pod občinske, oziroma tukaj ni bilo pod občinske, kot regionalne, tako da recimo Ljubljana bi v tem primeru obsegala še Trbovlje, Zagorje in podobno, bi padle in univerza ljubljanska in pa vse srednje šole. Ne? Vem, da potem se je to sčasoma spreminjalo, ampak recimo prav na področju izobraževanja je temeljna skupnost, ki bi naj naredila vse vzgojitelje in učitelje, samoupravljalce, v bistvu obstajala že prej. Ja, točno. Točno, ker je leta 1974 je bila to ustavna kodifikacija šele, pa tudi ta je bila zelo odprta, ker so imeli recimo interesne skupnosti za neko lokalno cesto ali pa za stanovanjsko problematiko. Tako da so bile, tudi niso bile čisto enako organizirane in je bilo zelo odprt v
krvavem totalitarizmu, ne, je bilo zelo, so bile možnosti samo organizacije zelo široko omogočene. Vi ste bili v 74, pa se vi mislite o delegatski sistem. Ko sem ga doživljal, sem mislil, da je konservativen, kot sem rekel. Mislim pa, da je v načelu dober. Vprašanje je seveda, koliko zaplete proces odločanja. Ne? Ampak jaz mislim, da samo načelo je dober, da imajo ljudje, ki odločajo, mandat, ki jim ga je dala baza. Ne? Ne pa, da se tako drži, da se zgodi, kad, recimo s Cerarjevo vlado, ki je bila levoliberalna v času volilne kampanje, pa je postavila rezilno žico na mejo. Ne? Je bila urbanistična. Ne, to je nemogoče v delegatskem sistemu. Hvala, zdaj imamo sekretarja zadnje vprašanje. Jaz sem vprašanje, se navezuje na selitev srpske industrije do druge republike znotraj Jugoslavije, tudi v začetku. Recimo Ikarus ali Soko, pa tam v Maribor, ne se postavil. Zdaj, na internetu sem prebral različne razloge, zakaj ne bi se proizvodnja selila. Kakšni so kontradiktorni, recimo to, da ne bi se zaščitno proizvodnjo, ki je možno invazijo Sovjetske zveze, razlogov, ki so jih navajali. Zdaj, mene zanima, kaj so po vašem mnenju te razloge in kakšne so tudi posledice te selitve srpske industrije na druge republike. Lejte, to so konkretne odločitve, jaz o tem nič ne vem. Ne? Kako je do njih prišlo, je treba raziskati. In to so bile pač konkretne odločitve konkretnih ljudi v neki konkretni situaciji. Mogoče je, da, kot ste rekli, da so posnemali Ruse, ne? Ker Rusi so med drugo svetovno vojno prenesli industrijo in celo kulturne inštitucije, balet v Perm, ne? Znanstvenike v Akadem Gorodok pri Novosibirsku, ne? In ti se sjajna univerza, modernistična, ne? Sred gozda sibirskih keder. Skratka, ne vem. Vem pa, da je bilo en drug problem. Pozneje, ko je Slovenija postala kapitalsko močna in ko smo imeli več ali manj tržni sistem, je začela investirati v Srbijo. In takrat je v Srbiji nastala panika, če Slovenci zavzemajo Srbijo, Slovenci so mini imperialisti. Ne? In to je bil zanimiv, ne? Zanimiv konflikt, ker že kaže, da se je distribucija presežnega produkta dogajala na republiški ravni in da so oni gledali to kot branilci republičnih interesov, ne pa ljudstva Jugoslavije. Ne? Obdelovne sobote, za ne razvite, so bile tudi zanimive. Ja, dela, ja, to je pa solidarnost. Ja. Ja, pa ona velika knjižnica v Prištini, največja, futuristična, še zdaj je futuristična. Ja, dobra je, ja, res je, sem videl. Ja. Ja, ja. In paste, prevajali so v albanščino marksistične tekste, ki jih v Albaniji niso, ne? Na Kosovu so imeli hitrejši tempo prevajanje klasikov, kot v Albaniji, ki je uradno bila ortodoksno marksistična. Ne? To sem namreč slučajno gledal, ker se je pojavila teorija, da je bil kapital v albanščino preveden, ampak ni bil. Ne? Jaz imam en vaši komentar pa eno vprašanje za vas. Ker sem gledal te scheme, mi je šla ena, bom rekel, možnost aktualizacije. Veste, kjer je recimo ena taka samoupravna skupnost interesna, ki pri nas na nek način še vedno obstaja na relativno visokem nivoju? Pa se trenutno zelo poskuša etatizirati. Je pa fond na nek način. Ja. Zavod za zdravstveno zavarovanje. Ne? In če gledamo te vaše scheme na nek način, pač notar so po ene strani zavarovanci, predstavniki pacientov, po drugi strani so tako imenovani plačniki, kdo pa skuša na nek način neka koalicija, skratka politične birokracije odzgoraj, liberalci, ki skušajo to etatizirati, s pomočjo recimo temu, če možete rekli, ekonomska birokracija, zdravništva od spodaj iz sistema. Tako da tukaj na nek način vidimo še te prežitke, ki se razbijajo, etatizirajo. No. Tako da to je ena mogoče no, aplikacija teh vaših schem,
Imam pa še eno vprašanje. Če si ti, jak ste rekla, da liberalci skratka so bili nujno nacionalisti, ki so pač neke družbene interese, neke objektivne procese politično reprezentirali. Ampak hkrati pa veste, da recimo Ante Markovič kot zadnji predsednik izvršnega sveta ali slovanskega, ki bo trpil liberalcev v bistvu, ne, je imel neko na koncu, mislim, na koncu 80-ih reformno, socialdemokratsko unijo, nekaj taza, ki pa je bila na nek način... Savez reformskih snaga, se imenoval. Ja. Ampak je bila skratka za neko konfederalno, ali pa ne vem, se bi bolj še vedno se tega spomnite, se bi tudi nekako povedal, če se spomnim politično, vi v Sloveniji z nekaj poskusi, ampak me zanima ravno to. Ne. Tako, obstavlja tudi neko očitno drugo ideološko stališče liberalcev, ker če se spomnite, pred par meseci je bil nek simpozij repeji te zgodovine, nacionalni so ga organizirali, kjer je bila večina teh vidnih akademskih jugoslovanskih zgodovinarjev, ampak ne teh nacionalističnih, konzervativnih, ampak liberalnih, in so imeli stališče, ja, Jugoslavija bi mogla ostati, težava bi bil pač Miloševičev nacionalizem, Jugoslavija bi morala pač, težava je bila, da so liberalne sile v resnici pač zgubile proti nacionalni župartiji, Sloveniji, Kavčič, pa Latinka Perović, tako naprej. Skratko, očitno je obstalo še neko alternativno, če tako rečem, liberalno stališče, ki je bilo naklonjeno rehabilitaciji kapitalizma, ampak v okvirih jugoslovanske države. A je to sam prehitro sklepam? Lejte, o tej tezi se zelo veliko razpravlja in imate divje polemike z knjigo Latinke Perović, ki ima naslov Neželjena elita ali nekaj tacga. Liberalci, Nikezič in ona in tako naprej, so neželjena elita. Gužvica, Stefan Gužvica je na enem od teh platform napisal eno polemiko proti temu. Jaz mislim, da je Markovič zanimiv primer. Namreč, če ste vi liberalc v 80-ih letih, seveda veste, da se vi bojujete proti imperializmu, da ste vi na poti v odvisno periferno deželo. Ne? In potem seveda hočete ohraniti Jugoslavijo skupaj, ker je 20 milijonov, Slovencije pa 2 milijona Hrvatov, pa ne vem, 4 ali 6. Ne? Srbo malo več, pa še zmerom premalo. Ne? In skratka, tako da je to tudi v liberalnem zornem kotu je to racionalna opredelitev. Ne? In mene je Živko Pregar, ki je bil podpredsednik Markovičev, prepričoval, da so oni ustavili inflacijo, kar je mislim res. In da, če bi njihov program zmagal, da bi rešil krizo Jugoslavije. Ne? Ker tist dolg ni bil tako hud, kot če zdaj se štejete dolgove vseh post-jugoslovanskih držav, ki je desetkrat večje ali pa še več. Ne? In seveda, ampak jaz mislim, da bi pač pelal v eno boljšo varianto tega, kar imamo zdaj. Ne? In da bi takoj nastal spopad med severom in jugom. Stranke so se nacionalno organizirale. Skratka, v najboljšem primeru se bojim bi dobil kraljevino Jugoslavijo brez kralja. Ne? Ne, sve pasne, zdaj jaz govorim tako, kot da ni možnosti. Pasne. Poglejte Kidriča s puško na rami, ne? Takrat so se borili proti najmočnejši armadi na svetu. Ne? Leta 43, mogoče ne več, ampak ko so šli v partizane, je pa bila. Ne? Možnosti so bili totalno zaprte. Ne? 300 komunistov v Sloveniji, mislim. Ne? Pa še ena peščica krščanskih socialistov, ki so bili v glavnem intelektualci. Ne? Pa Sokolje, ok, te so bili več ali množične gibanje. Ampak vse en, razmerje sil je bilo grozno, ne? Ampak vse en so nadeli neki, ne? Tako da jaz vas strašim, ampak ne se pustiti prestrašiti, ne? Ja, mene pa čisto v bistvu zanima malo terminološka razjasnitev, ker je ful teh pojmov o razno raznih združenih, a ne? In recimo, zanima me relacija med, kako ste rekli, delovske interesne skupine, samoupravne interesne skupine, a je to zdaj sopomenka Sovjetu, a je to sopomenka zadruge, ko te relacije nam zanimajo? Ne, to je nadomestitev trga z
pogajanji. To je bilo najbolj enostavno reči. Ker imate predstavnike tega, kar so v tržnem gospodarstvu kupci, pa predstavnike ponudnikov. Ne? Sam zdaj, paste, komunisti so intelektualci, ne? In verjamejo v moč besed, ne? Včasih preveč. Ne? In bolj niso rekli prodajalci pa kupci, ampak izvajalci pa uporabniki. Ne? Kar je isto, ampak drugače povedano. Ampak ta beseda naj bi pomenila, da smo šli ven iz trga. Ne? Jaz sem neko verjetno precej naivno vprašanje. Če je zdaj, pač, mislim, ste navedli vse neke prednosti jugoslovanskega socializma pred recimo sovjetskim socializmom, ampak kljub temu ne smo pač videli, da je tam 65 tista pač ekonomska birokracija vsem zmagala in šla neke pač slabe tržne reforme izvajati. Kaj je po vašem mnenju še vedno recimo manjkalo temu jugoslovanskemu socializmu, da je bila kljub pač prednostim še vedno mogla, mogla ostati ta reakcija? Ja, lejte, ker vi uvedete trg, uvedete profitni motiv in s tem prisilite delovne kolektive in delavske svete, da se ravnajo po objektivni prisili. Skratka, maksimiranje profita in konkurenca. In problem je, da se potem ti tržni odnosi in profitni motiv širijo kak kuga po celi družbi, ker ste vi spustili hudiča iz škatlice, ne? Pandorine skrinjice. Kitajci, ki so, pa se zdaj delam preskok, imam pozitiven primer, ne? Pa so v tem tajkuni hujši, kot kjerkoli drugod. Ne? Ampak ideja kitajske reforme v 90-ih letih je bila, da privatizirajo samo nekatere dejavnosti, nekatere strateške pa ohranijo državni lasti in ti ne delujejo po profitnem načelu, pač pa podpirajo privatne iniciative in privatna podjetja, ki delujejo po profitnem načelu. Kar pomeni, da so oni to kombinacijo plana in trga veliko bolj precizno izpeljali in je to pripeljali do tega, kar je pripeljali. Do tega, da so zdaj najmočnejša gospodarska sila. Ne? Zdaj seveda, tudi pri njih je ves čas boj med kapitalističnimi procesi in socialističnimi. Ne? In mnogi, tudi na Kitajskem, trdijo, da so oni pač kapitalistična dežela, da je tam izkoriščenje, presežno izkoriščenje in tako naprej. In to se da argumentirati, se da pokazati. Po drug sem je država še zmerom stoji na socialističnem projektu. Uradna linija je socializem s kitajskimi posebnostmi. Ne? In kot sem rekel, Xi Jinping, sedanji predsednik, pravi common prosperity for all. Ne? Skratka, tam ste eno ogromno deželo, ki je a veste, Jugoslavija razpadla, zato ker so tele flikljice med sobom se skregali. Tam ste pa regije, ki so, veste, ki so kot cel Balkan. Ne? In je to predvsem teži držati skupaj, ampak imajo bolj subtilno politiko. Ne? Kam bo šlo, seveda se nikoli ne da garantirati. Ampak zaenkrat jim uspeva ustvarjati malo meščanstvo, ne? Se pravi srednji sloj, ki ponavadi minira socialistične projekte. Ne vem, če bom zdaj slučil za sekundirati, ampak na kak način te samoupravne interesne skupnosti, na kak način je bilo preprečno, da bi delovali proti lastnemu interesu? Ko ste rekli, da je recimo ta vrtec ima nekaj te cilje, ki so že sami instituciji zajeti, ampak za te tri ali dve skupine ljudi prijeta skupaj, lahko bi se zgodilo, da ta kompromis gre kontra samemu delovanju, ne vem, proti. Ne. To se ne more zgoditi. Jaz vidim drug problem, da gre lahko proti splošnemu družbenemu interesu. A veste, da se zmenijo, zdaj bomo pa dvigali plače vzgojiteljicam v vrtcih, to se ni zgodilo, to je hipotetičen primer. Pa bomo dvignili standard, pa ne vem kaj, naši otroc bojo hodili, pa ne bomo dajali denarja za ceste. Ne?
Zato, basne, to je argument, zakaj rabite partijo, ki zastopa splošni interes delovnega ljudstva. Jaz mislim, da je partija unična država, ne? Ampak po drug sem pa obstajajo močni argumenti, zakaj je potrebna. Ne? Partija in zlasti, zakaj je enostrankarski sistem boljši od večstrankarskega sistema. Ne? Veste, zelo preprosto. Ne? Kadar imate korupcijo, vsaka stranka bran svoje, dokler more. Ne? Medtem, ko v socializmu, vsaj v slovanskem, je bila korupcija to, da se je direktor pelil na privatno vožnjo z tovarniškim avtomobilom, pa so ga pa vlačili po vseh medijih, pa komunistih, pa mu pravi glavo. Ne? Danes je to v direktorski pogodbi, nema on svoje vozilo. Ne? Skratka, če ima se partijo, je to tiger iz papirja, ki se ga vsi bojijo. Ne? Ne? Tako da, jaz to govorim zaradi dialektičnega pristopa. Ne? Jaz govorim, da je politična birokracija sesula sistem in uničila federacijo. Hkrati, pa vi morate imeti eno instanco, ki zastopa splošni družbeni interes. Ne? Ne? In to je problem delavske demokracije. Ne? To je problem, ki ga ni rešila nobena socialistična država. A bi to lahko bila ta naslednica Osvobodilne fronte SZDL na mesto partije? Ja, lejte, zdaj bom spet anekdotično odgovoril. SZDL se je okrepila kot fronta pač socialističnih sil, ne? In potem pa je načudna dialektika delovala, da je med partijo, med Zvezo komunistov in socialistično zvezo se je obnovil model konzervativcev in liberalcev. Enkrat so bili eni konzervativci, drugič drugi. In na koncu 80-ih letih je bila SZDL veliko bolj konzervativna kot Zveza komunistov. Sem dežal bila Zveza komunistov tudi liberalna v ekonomskem smislu, ne samo v političnem. Ne? Vse omazane posle je opravljala socialistična zveza. A veste, te medijske manipulacije, pa neobjavljanje člankov, pa vse te male grdobije, je delal tiskovni svet pri socialistični zvezi, katerega sekretar je bil Boris Muževič. Boris Muževič, ki je nedavno objavil sijajno knjigo o svojem bivanju v Beogradu, kjer je bil najprej sekretar politbiroja Zveze komunistov Jugoslavije, potem pa član politbiroja, se pravi najvišjega ožjega izvršilnega telesa Zveze komunistov Jugoslavije, in on gre po sestankih, po dnevnih redih in obnavlja svoje zapiske, ki se jih v tem času delal. To je genialna knjiga, ki se začne kot farsa, konča pa kot tragedija. Mislim, jaz sem jo z užitkom začel brati, ker duhovito piše, dobro piše. On je bil alternativs na nek način, čeprav je bil tam presedala negativs, kar se mene tiče takrat. Ne? Ampak je bil alternativs in piše genialno, duhovito. Na koncu pa vidite, kako te hudiči razbijajo državo. Ne? In kako se grejo pisarniški intrige, a veste, imate inflacijo, da ljudje na začetku meseca, vsi smo to delali, svojo plačo spremenijo v marke, zato da bi zdržala do konca meseca. Ne? Ne greste na Pogačarjev trg, tam so bili, ne? Te dilerji in zamenjate v marke. Ne? In pol počas menjavate na sebe v dinarje. In država jim propada pod nogami, inflacija je neverjetna, oni se pa grejo, kdo bo koga zeznu v pisarniški intrigi. Ne? Tako da vam priporočam, ki se dobro bere, čeprav je taka debela. Ne? Knjiga Boris Muževič Zležja pod kap in nazaj. Tako je pa naslov. To obdobje partijskega liberalizma se pravzaprav prvič končal že v začetku 70-ih s temi čistkami, recimo Stana Kavčič, ne? Pač to končal. A so te čistke saj bile na nek način uspešne v tem smislu, da so zavlekle ta proces, te dokončne restauracije kapitalizma? Te čistke so bile zelo različne v raznih republikah Jugoslavije. Na Hrvaškem so ljudi pošeljali v zapor. Ne? V Sloveniji so odstavili Staneta Kavčiča in vrgli njegovo vlado. Potem so pa hoteli odstaviti
še predsednika gospodarske zbornice Kreseta, ne vem, sem pozabil, komu je bilo ime, in ga niso mogli. Tako da se je zelo kmalo ustavila ta čistka v Sloveniji. Ne? In kar je po moje simpatično, da veste, ki vi morate obračunati politično, ne pa da ljudi pošiljate v zapor, pa ne vem, ne? In tudi so recimo Kavčiča umaknili iz političnega življenja, kar je krivica. Ne? Človek je bil partizan, je bil skojec. Ne? Jaz sem se zelo zameril svojim radikalno levim prijateljem, ki sem v Beogradu, ki sem rekel, da je moja izkušnja je, da je bila z liberalci veliko lažje se pogovarjati, ker z ortodoksimi marksisti, ki so bili stalinisti. Ne? Jaz imam to izkušnjo kot urednik. Ne? Ne, in z unimi se ni dal pogovarjati. Ne? In ste lahko pričakovali, da greste v zapor, ampak meni se je zdel to normalno. Če vi drkate oblast, pričakujete nekaj nazaj. Ne? Liberalci so se pogajali. Ne? In je bilo to tudi intelektualno izziv. Ne? Je bilo zabavno na nek način. Ne? Vsekakor politično, ne pa represivno. Najprej sem se zameril. Rekel, to so bi tisti, ki so pol uničili državo, socializem in tako naprej. Ampak skratka, v Sloveniji se čistka zelo hitro ustavila, se je pa spremenila politična linija in posod se je spremenila. Ampak, lejte, po Kavčiču je prišel na oblast Andrej Marinc. Ne? Andrej Marinc, ki je bil agronom in ki ni bil karizmatična osebnost. On je dal intervju v objektivu Ljubljanskega dnevnika. In on je rekel, ta konflikt med Kavčičem in staro partijsko gardo me ni zanimal, jaz sem bil druga generacija, to se mi je zdel nekaj, kar imajo med sabo ta stari. Ne, kar je zanimivo? Najbolj fascinantno je pa to. On je bil agronom in je rekel, ko sem postal predsednik izvršnega sveta, to je vlade, je bila Slovenija 40% samozadostna v prehrani. Ko sem odšel, je bila 80%. Zdaj pa primerjate z uspešnostjo tako imenovanih demokratičnih vlad. Ne? A veste, pa človek ni bil nič posebenega, izgledal je nekarizmatičen, nič posebenega, ne? Pa je imel nek uspeh, jaz ne vem, kjera vlada kam še lahko pokaže. Ne? Mogoče Kidričeva, ne? Ampak... Vi ste omenili Kitajsko in da oni še vedno pač imajo to socialistični pogled naprej, ampak Kitajska je samo po sebi tudi dokaj eksploatatorska država, ne? In tudi uvaja pač na tudi ta neokolonializem v Afriki, recimo. Počasno ta ameriški in evropski kapital umikata in prihaja Afrika, mislim, prihaja Kitajski, ki ni nič boljši. Hrati pa, a to lahko pomeni, da Kitajska, v bistvu te kitajski komunisti, so ene vrste oportunistov in da v bistvu imajo državni kapitalizem, namesto tega, da so kao socialistični državi. Ja ne, lejte, brškoma ste en kos gospodarstva, ki ne deluje po profitnem principu, morate reči, da je to hibriden sistem, ni državni kapitalizem. Državni kapitalizem je bil v Franciji v 50-ih letih, recimo. Je pa res, da oni prodirajo v Afriko. Zato vam priporočam brat Giovanni Arrighi dolgo 20. stoletje. Ne? To so te dolgi ciklusi. In zdaj Wallerstein, ki je začetnik te teorije svetovnega sistema, pravi, kadar se ciklus izteka, in to se zdaj izteka, je možnost izhoda iz sistema. Ne? In v resnici se na Kitajskem odloča, ali se bo začel nov kapitalističen ciklus, ki nujno vsebuje tudi imperializem, ali bo mogoče konc kapitalizma pa nekaj drugega. Ne? In tako da, to se tam odloča, mi ne moramo vplivati. Ne? Ker je zahodni kapitalizem, ta ameriški ciklus je zdaj na koncu, ne? Zato Amerikanci se grejo vojno, ne?
tako kot Španci v 16. stoletju, ko se je ta dženovsko-španski ciklus končeval, so pač harali po celi Evropi in pogledajte, kaj je Španija danes. Ne? Španija je bila kraljestvo, kjer ni nikoli zašlo sonce, ne? V 15. in 16. stoletju, danes je pa tretji svet. Ne? In ZDA grejo veselo po tej isti poti. Ne? Evropska, Zahodna Evropa, se pravi imperialistični del Evrope, pa ravno tako. Ne? Tako da je tle, da je treba Rigija brati s tem, da seveda vprašanje tega imperializma on rešuje na en zanimiv način. On prav, to je hegemonija. In dela razliko med gospodstvom in hegemonijo. Hegemonija je tisti način obvladovanja periferije, kjer periferne dežele vidijo korist v podreditvi. Ne, to je bilo obdobje 50-ih let, ko je Zahodna Evropa v podreditvi ZDA videla korist in jo tudi res imela. Ne. Zdaj, Kitajci stojijo na stališču neumešavanja v notranje zadeve, kar ima mogoče, da sklepajo pakte z vladajočimi skupinami teh podrejenih držav. Ne? Tako da se verjetno razvijajo v smer novega hegemona, kar ni tako dober. Ne? Kar pomeni, da se bo začel nov kapitalističen ciklus, namest, da bi šli ven iz kapitalizma. Bomo videli, no? Ampak imate prav. Afrika je zdaj področje spopada, kjer se umika atlantski, da tako rečem, imperializem in prihaja na neka nova sila, ki koliko je kapitalistična, je tudi imperialistična. Ne? Samo ne zdaj, ko imamo pač vse je sestrenjeno s tem, kar ste rekli, ampak imamo nobene, ko bi rekel, kontr te revolucionarne sile, kot je recimo bilo veliko časa prve svetovne vojne, nekako zdaj je samo ta, če gremo v hegemonističnem ciklu, pričajno, ki je ta zakon enega in da prejde naprej drugi, pač prihaja do vojaških konfliktov. Res, da nekako sami hegemoni ali pa nasprotniki se niso bojevali, ena na ena, ne, je bilo več držav določenih, ampak a bi to bila zdaj samo ena nova imperialistična vojna, in ker res nimamo nobeni, ko so bili tudi v Nemčiji socialdemokrati, pa potem tudi v Rusiji, ne, in je bilo tako kot nek komunistično gibanje, ki ga danes nekjer ni po svetu. Tako neke močne strukture, ki bi bila. Torej bi samo prišla vojna, nekaj vojna in ničesar novega. Lejte, kar se tiče druge svetovne vojne, vam priporočam knjigo Ernesta Mandela Druga svetovna vojna, ki je zelo dobro napisana in vam pokaže, kako je več vojn potekal znotraj tega ogromnega spopada, kako se različna protislovja in konflikti kondenzirajo na eni fronti na konc. Ne? To je zelo dobro branje, zato ker mi spet živimo v vojni. Ne? V vojni med Ukrajino, uradno med Ukrajino in Rusko federacijo. Kar pa zadeva revolucionarno stranko, ne? Lejte, ko se je iztekal britanski ciklus, to je konc 19. stoletja, in imate spremembo kapitalističnega sistema iz konkurenčnega kapitalizma 19. stoletja v monopolni kapitalizem 20. stoletja, socialdemokracija pade. Pride v krizo, ne? A veste, pride v krizo kapitalističen sistem in pride v krizo revolucionarna stranka, ki ga je skušala rušiti, ampak je politično in intelektualno, teoretsko in politično omejena s tem sistemom. Ne, to je neverjetno. Krkavski je bil ortodoksni marksist še pred 10 leti, potem pa postane revizionist. Ne? Krkavski je pomembna oseba socialdemokracije. Ne? Skratka, in pride komunisti. Nova varianta, nov tip kapitalističnega sistema, nov tip revolucionarne organizacije, komunisti, se pravi bolševiki, ne? Se pravi bolševiška frakcija socialdemokracije, ki se univerzalizira po celem svetu. Ne? In konc 20. stoletja, kriza ameriškega ciklusa, kriza komunizma.
sem da ni, da ni bolševikov, ne, oziroma analogne organizacije, ki bi znotraj komunističnega revolucionarnega gibanja novo politično platformo ustanovila. To je negativni vidik zadeve. Pozitivni vidik zadeve je pa sama Rusija. Prva resna revolucionarna platforma so narodniki, narodna je volja, se pravi Černiševski, avtor romana Kaj delati, ki se ga splača brati, ker je utopični roman, čeprav je malo razvlečen, ker 19. stoletje, se pisal me je razvlečen, sem je več časa. Ampak masno, človek je napisal to v Petropavlovski trdnjavi, na otoku reke Neve, kjer je, kadar je bila Neva visoka, v celice prišla voda, ne? In je moral dve cenzure prevarati, ne? Une, ki sem učepel za vratom v Ječi, pa še urednika, ki se ni upal objavljati revolucionarne literature, pa vse ne bo uspel. No, skratka, Černiševski in narodna je volja, kmečka revolucija. Ideja je kmečka revolucija, se pravi maoistična ideja, ne? Najboljši vi, ki hoče imeti industrijski proletariat, ki ga ni, ne? Ampak jim vse je rata. Moja napačna teorija pa pravilna politična praksa, ker jim revolucija 1905 pokaže, da so kmetje revolucionarna sila. Ne? No, skratka, skratka, od Černiševskega do oktobrske revolucije je 55 let. In če smo danes na nivoju Černiševskega, 1860 pa še neki mrak, ki vas pošljajo v Sibirijo, če imate srečo, da vas ne počijo, obesijo, če berete socialiste utopiste kot Dostojevskega, ne? Do zmage oktobrske revolucije 50 let. Skratka, hiter gre, ne? O čem? Paul Foxer, angliški marksist. Ja. Pač, on je pokazal, da kada koli obstaja neki vid podlidne ekonomije, pa neki vid tržišča, da znamo trga, da pač nujno pride do nekega oblika monopolizacije in zatem tudi do razvoja nove, do rekonstrukcije kapitalizma, mislim. Mene pa zanima, on je to pokazal, mislim, sa statističnimi metodami. Mene pa zanima, ko mi zdaj počnemo, recimo, da biti socializem, a mi moramo nujno uporabljati te trge, ali se lahko nekak takoj upravimo, da ne bi imeli te vočne težave v prihodnosti. Ja, lejte, imam s tem anarhistično taktiko, ne? To, plac je anarhizem, ne? Mikroskupine, ki živijo na menjavi uporabnih vrednosti in odpravijo tržno gospodarstvo posredovanje in to gre na majhni ravni. Ne? To gre na majhni ravni, poleg tega ste znotraj tržnega gospodarstva, če vam zmanjka kave, jo greste kupiti. Ne? Ne? Ker je ne morate gojiti. Ne? Lahko bi ječmen pil, ampak bi imate raj kavo. Ne? Skratka, problem z tržnim gospodarstvom je to, da to, kar ste opisovali, se zgodi, če je kontekst kapitalističen. Če je kontekst Rim, stara Grčija ali pa stari Rim, se vam to ne bo zgodil, ne? Ker je, nekaj drugega in ni te pritiska neskončne akumulacije kapitala. Ne? Kolikor ste pa v tem kontekstu, se vam pa to spontano dogaja in zdaj, komunisti so stavili na to, da bojo oni sproti te spontane procese zaustavljali. Ne? Na nesrečo so jih znali zaustaviti sam s čistkami v partiji, kar ni najboljša metoda spopada z objektivnimi ekonomskimi gibanji. Ne? Tako da to, pravste, jaz ne bi bil tak pesimist. Ne? Jaz bi pustil stvar odprto, je stvar politične sposobnosti revolucionarne organizacije. Zato jaz mislim, da anarhizem je dober na majhnem, drugač pa rabite revolucionarno organizacijo in ki pa naj se zgleduje po neposredni demokraciji, ne? Neposrednem samoupravljanju in tako naprej, po radikalnem samoupravljanju. Evo, to bi bil moj odgovor. Ne? Jaz bi rad držal situacijo vendarle odprto. Ne? Ok,
predlagam, da na tej točki počasi zaključimo, se lahko debata nadaljuje še po formalnem zaključku. Samo še dve stvari, preden končamo. Naslednji teden imamo izjemno predavanje v sredo, predavala nam bo naša dolgoletna sodelavka Lea Kuhar. Se pa lahko v četrtek, ki bo sicer naš redni termin, udeležite tudi simpozija socialne psihologije, če se ne motim. Druga najava pa je, če je že bilo danes govora o meni, zelo ljubi temnici samo prispevki. Tudi plat se preživlja samo prispevki, sicer v bolj fizični formi, torej temne škatlo, v katero vrži denar in pa brez referenduma. Tako da, če imate kaj preseška, evo, to. Se bom dal tja gor, pa ja. Dobro hoče. V tem primeru pa sicer pa najlepši hvala in se vidimo prihodnji teden. Pa še enkrat hvala vam, profesor Močnik, da ste otvorili naš letnik. Hvala.